Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci Nove24 TV, dobrodošli v večernih novicah. Robert Golob, Tanja Fajon in Luka Mesec so podpisali koalicijsko pogodbo. Ta je kopija programa Levice, njene vsebine pa ne poznajo niti podpisniki, saj jim jo je napisal nekdo drug. Ob Robertu Golobu in Tanji Fajon, ki sta le vesela, da so zmagali na volitvah, pa je Luka Mesec, katerega stranka je komaj presegla parlamentarni prag, najbolj pogumen, kaj vse bo spremenil. Povedal je, da bo sedaj vse drugače, reformirali bodo zdravstvo, reformirali politični sistem, strogo ločili državno in zasebno, krepili javni sektor, uvajali davke na ogljični odtis in premoženje in nam dali državo, ki si jo, kot pravijo zmagovalci, zaslužimo. Pa smo ga dočakali, podpis koalicijske pogodbe med zmagovalcem volitev in dvema poražencema. Tako so Robert Golob, Tanja Fajon in Luka Mesec podpisali dokument, katerega vsebine ne poznajo. Sestavili so jim jo namreč drugi, sami so na dokument le prispevali svoje podpise. A kot vedno levičari morajo začeti z lažjo in tudi Robert Golob ni izjema. Dejal je, da so o koalicijski pogodbi javnosti povedali že vse, čeprav ga ni Slovenca, ki bi poznal njeno vsebino. Kljub temu, da smo o tej koalicijski pogodbi že marsikaj mogoče vse povedali v preteklosti, mi dovolite še vseeno par besed. Na to je Robert Golob, ki je dejal, da bo predstavil koalicijsko pogodbo, začel upravičevati neverjetno poplavo novih ministrstev. Sam trdi, da bodo to ministrstva za nove priložnosti. Najbrž je mislil predvsem za poslitvene priložnosti, za v realnem sektorju nezaposljive kadre. Organizacijo, ki na vides povečuje kompleksnost vlade, s tem, ko povečuje, ko dodaje nova ministrstva, v resnici pa so ta nova ministrstva dejansko namenjena ravno tistemu, kar bo našo vlado razlikovalo od prejšnjih. Namenjena so ustvarjanju novih priložnosti. Prav tako nas mora skrbeti za naše zdravje. Sedaj so se čakalne vrste le delno skrajševale zaradi zasebnikov in koncesionarjev. Golob bo ukinil koncesije, ločil državno in zasebno zdravstvo in zares naredil sistem, v katerem bodo do storitev lahko prišli samo še bogati. Zdravstvene reforme tudi ne bodo uvedli in za njo stali, pač pa bodo malo eksperimentirali s pacienti, da vidijo, katera socialistična ideja deluje in katera ne. Ne bomo načrtovali reforme samo na papirju, ker to žal ne deluje. Zdravstveno reformo bomo načrtovali s tem, da jo bomo testirali v realnem življenju. In nujno je, da maksimalno ojačamo javni sektor in ga razmejimo od privatnega. Nedopustno je, da se danes mešata oba in seveda se mešata v škodo javnega sektorja. Luka Mesec je bil še bolj pogumen. Povedal je, da bodo na oblasti 8 let in da je edini cilj ostati na oblasti do leta 2030. Vse ostalo je podrejeno temu cilju. Ta čas pa bomo dobili državo, ki si jo zaslužimo, ki so nam jo izglasovali volivci Svobode. Koalicijska pogodba, ki smo jo podpisali, ne koalicijska pogodba za en, ampak za dva mandata, in da do leta 2030 ljudem organiziramo državo, kakršno si zaslužijo. Nova vlada bo uvedla resne reforme zdravstva in gospodarstva. Zdravili nas bodo pacienti, saj zdravniki po novem niso del zdravstva. Tudi v gospodarstvu bodo podjetja vodili delavci, ne pa gospodarstveniki. Tako bomo zagotovili krasni novi svet. Gospodarstvo v več kot 90-odstotnem delu niso delodajalske zbornice, ampak so delavci, zaposleni, ki se zaveda, da zdravstvo niso tisti zdravniki, ki poskušajo zdravstvo predstavljati kot tako, ampak so pacienti. Tudi v zunanji politiki nas čaka obrat za 180 stopinj. V dveh letih smo postali mednarodno spoštovana država. Tanja Fajon pa obljublja, da nas bo vrnila v popolno mednarodno osamo in nas postavila tja, kamor nam je mesto, kot provinco Rusije. Tudi v mednarodni politiki želimo močno, napredno, svobodno Slovenijo vrniti ugled naši državi tam, kjer je bil ta poškodovan, in okrepiti zavezništva z vsemi našimi partnerkami in partnerji.
A komedija se tu ne konča, narod si je res zaželel samomora na volitvah, pod vtisom režimskih medijev, da je trenutna vlada grozna. Še bolj grozni časi pa prihajajo. Robert Golob, ki je v kampanji dejal, da vlada ne bi smela pomagati vsem, sedaj pravi, da bo pomagal vsem. A le pri energetski dragini. Sedaj pa pozor, ne bo pa ljudem pomagal v prehranski krizi. Torej, elektrika bo poceni, a bomo vsaj lačni. Jaz mislim, da bo ravno obratno, da na energetski dragini bo velik del ukrepov, ne vsi, namenjam vsem državljankam in državljanom, pri prehranski pa obratno, kar pomeni, da pri prehranski se bo najverjetneje uporabljalo mehanizme, ki jih že imamo v okviru socialne države. Kaj več v tem trenutku je težko reči, zakaj, ker tudi še ne poznamo celotnega obsega problema. Tudi nižjih davkov ne bo. Seveda ne, kvečjemu bomo dobili nove davke. Davek na izdihan zrak, davek na premoženje, davek na klimatsko pravičnost in podobne neumnosti. Tudi trgovci bodo pobegnili iz Slovenije, saj je Mesec danes jasno povedal, da so trgovci barabe in da je zato treba dvigniti davke. Se nižji DDV lahko zelo hitro ne prevede v nižje cene, ampak v više marže trgovcev. Pač enostavno bodo cene ostale na isti ravni, edino trgovci bodo pač pobrali višjo maržo. Sicer pa je vse skupaj delovalo kot otroški vrtec, novinari niso postavljali vsebinskih vprašanj, podpisniki so se sončili v slavi in govorili neumnosti. Robert Golob je večkrat dejal, da so popolnoma usklajeni, a da to še ne pomeni, da so kaj dogovorjeni. Kaj to pomeni, ve samo Bog. Jaz si bom upal zdaj v imenu nas treh povedati, da smo usklajeni, kaj bomo počeli, ko pridemo na vlado. To ne pomeni, da imamo vse konkretne korake že zapisane ali določene. Da otročjega obnašanja in izjav vrednih Marjana Šarca niti ne omenjamo. Ste vedeli, da če hočeš nekam priti, moraš vedeti, kam greš. Tako pravi Robert Golob. Sem mislil, da novo vprašanje. Če želiš nekam priti, moraš vedeti, kam želiš priti. Za konec pa najbolj grozljiva izjava celotne novinarske konference. Ob vsem, kar piše v koalicijski pogodbi, od uvajanja LGBT v šole in vrtce, do razlastninjanja podjetnikov in lastnikov nepremičnin, do davka na premoženje, gonje proti zdravnikom, gonje proti gospodarstvu, napadov na trgovce, Luka Mesec pove, da ni treba nikomor skrbeti. Nikomor ni treba skrbeti, držali se bomo koalicijske pogodbe. Če se bodo res držali koalicijske pogodbe, kot je napisana, bomo v Sloveniji v roku enega leta imeli državljansko vojno. Slovencu pač ne vzameš prigaranega premoženja in iz revolucije smo se tudi naučili, kdaj je treba komuniste ustaviti. Sedaj so na oblasti in neodvisni mediji bomo pazili na vsak njihov korak, predvsem na tiste protiustavne in nezakonite. V Sloveniji so pri moškem potrdili prvi primer opičjih koz, gre za uvožen primer s Kanarskih otokov. Bolezen opičjih koz je bistveno manj prenosljiva kot COVID-19, poleg tega je oseba kužna šele po pojavu simptomov podobnim gripi in izpuščaju. Ta spominja na izpuščaj ob vodenih kozah oziroma noricah. Več o bolezni in odkritem primeru pa v izjavah pristojnih strokovnjakov. Gre za uvožen primer. Oseba je potovala v času inkubacije na Kanarskih otokih. Oseba je moškega spola. Nekako, kot smo rekli, zdravstveno stanje je stabilno. Bolezen je epidemiološko lažje obvladljiva, kakor, dajmo reči, vsi imamo zdaj izkušnje s COVID-om. Nima latentnega obdobja, kar pomeni, da si kužen enkrat, ko imaš simptome, nisi kužen pred tem. Oseba je razvila simptome po vrnitvi v Sloveniji. Tako smo včeraj dobili nekako popoldan klic zdravnika iz ambulante, da ima osebo, ki bi lahko glede na klinične znake in pa kožne spremembe sodila za okužbo z opičjimi kozami. Prenos je bil oseben, tako da smo tako izvedli diagnostiko s tremi PCR testi, potrdili diagnozo. Naj takoj povem, da kljub imenu, in če ste kje videli tiste slike o spuščajih, bolezen ne predstavlja večjega tveganja za zdravje. Smrtnost je izredno nizka, saj pri tej varianti, ki sedaj kroži. Je pa po drugi strani pa te kožne spremembe lahko puščajo grde brazgotine, tako da
je res pomembno, da se okužene osebe, ki imajo klinične znake in simptome, izogibajo tesnih stikov z drugimi, ker na ta način lahko prenesejo okužbo. A kot je bilo povedano strani strokovnjakov pred mano, je grožnja za javno zdravje splošne populacije v tem primeru relativno nizka, seveda pa moramo narediti vse, da bi prekinali prenos okužbe in zato pač je pomembno, da spoštujemo vse ukrepe, ki so jih strokovnjaki pred mano povedali. Gospodarske družbe obalno-kraške regije so v letu 2021 ustvarile 5,2 milijarde evrov prihodkov, kar je 25,1% več kot leto prej. Neto čisti dobiček se je povečal za 93,9% na 221,5 milijona evrov. Skupna neto dodana vrednost je bila 1,1 milijarde evrov višja za 19% in je znašala skoraj 52 tisoč evrov na zaposlenega. Obalno-kraška regija je bila lani sicer sedma najuspešnejša statistična regija po neto čistem dobičku. Dodano vrednost je ustvarilo skoraj 80% družb v znesku 1,14 milijarde evrov. Čisti dobiček v vrednosti 278 milijonov evrov pa je ustvarilo 63% družb. Največ čistega dobička so ustvarile družbe iz trgovinske dejavnosti. Za ta uspeh so odgovorni podjetniki sami in podjetja in tudi vlada, ki je ustvarila pogoje za preživetje turizma in zagon gospodarske dejavnosti po epidemiji. Uspehi so pokazatelj dobrega poslovnega okolja, za katerega pa novi vladajoči žal nimajo in ne bodo imeli posluha. Sedaj pa k solidarnosti in pomoči, k pozitivnim temam. Podjetje Neurotrust je že tretje leto zapored organiziralo akcijo Kolesarimo skupaj. S to akcijo želijo pomagati tistim, ki trpijo zaradi poškodb možganov in glave. Letos so akcijo izvedli v sodelovanju z društvom Trepetlika in centrom Korak. Osrednji dogodek je potekal na Brdu pri Kranju. Fundacija Neurotrust že tretje leto organizira akcijo Kolesarimo skupaj, s katero ustvarjajo splošno zavedanje o enakopravnosti in sprejemanju ranljivih skupin. Z akcijo že vsa leta želijo olajšati rehabilitacijo in gibanje ljudem, ki jim je življenje v znatni meri zaznamovalo nevrološko obolenje ali poškodba. Letos so opozarjali na pomen nošenja zaščitne čelade. Zdaj letos smo se osredotočili kot glavno diagnozo, na katero opozarjamo, je nezgodna poškodba možganov. Zdaj zelo si želimo, da bi ljudje bolj povzeli to pomembnost nošenja čelade in preprečili kakšne poškodbe zaradi padca. Kolesarimo skupaj je akcija, kjer udeleženci kolesarijo na svoji poljubno izbrani trasi, bodi si v okolici svojega doma ali na svoji najljubši kolesarski poti. Kolesarijo lahko sami, z družino ali s prijatelji v eni ali več etapah. Tokrat so v akciji na Gorenjskem v sodelovanju s centrom Korak in društvom Trepetlika kolesarili v okolici Kranja. Center Korak za nezgodno poškodo možganov in društvo Trepetlika z parkinsonizmom in tako da smo nekako te dve diagnozi, ki sicer ne kolesarita obe, ampak vseeno želimo pa, da se nekako družimo skupaj, da vidimo, da šport vsem kako pomaga pri rehabilitaciji. Tekom akcije zbirajo sredstva za dobrodelno noto dogodka, s katero želijo opozoriti na ranljive skupine, katerim je kolesarjenje oteženo, a kljub temu veselje. Želijo jim zagotoviti opremo, znanje in možnost za kolesarjenje. Prav tako želijo sporočiti, da je šport lahko tudi za invalide neprecenljiv pri okrevanju. Mi smo prepričani, da je šport en od mostov socializacije invalidov v družbi. Če je to v bistvu šport, je to tista vrlina, katero v bistvu pri nas zagovarjamo kot nujnost, kot potreba. Vodimo program Postani športi, skozi katerega vključujemo vse tiste invalide, ki bi se želeli vključiti v neko vadbo, lahko je to samo ABC gibanje, poskušamo jih umestiti v sisteme športa skozi integracijo. Na to, da moramo vsi prispevati k ozaveščanju o posledicah obolenj ali poškodb glave, je opozoril tudi župan gostujoče občine Matjaž Rakovec. Je pa tudi na vas, da se tudi vi potrudite, da ljudi ozaveste, kaj se lahko zgodi, če pač ne spoštujemo pravil oziroma ne razmišljamo
sploh nimamo zavedanja, kaj bi se lahko vse zgodilo. Sploh pa je pomembno, da se po vsej državi vzpostavijo centri, kjer bodo ljudem s pridobljeno možgansko poškodbo lahko zagotavljali rehabilitacijo, samostojnost, podporo in oskrbo. Zaenkrat takšni centri obstajajo samo na Štajerskem in Gorenjskem, bolj specifično sta to društvo Trepetlika in center Korak. Bom v naslednje, glede na to, da sem tudi predsednik Združenja mestnih občin, kjer se veliko razpravlja o regijah, on definitivno in to prinesel, da je na njih, na teh mestnih občinah, to se pravi teh 12 večjih občinah v Sloveniji, da začnejo razmišljati in da ustanovijo podobne zgodbe, kot jih ima Maribor, pa kot jih ima Kranj. Bolniki s parkinsonizmom in drugimi ekstrapiramidnimi motnjami so sodelujočim predstavili, na kakšen način vključujejo šport v rehabilitacijo in kako pozitiven učinek za njih predstavlja igranje namiznega tenisa. Pri kolesarjenju so sodelujoče pospremili Urša Pintar, Robert Kranjec, Darjan Petrič in župan mestne občine Kranj Matjaž Rakovec. Dodaten izziv pri igranju namiznega tenisa pa sta predstavila kar aktualna državna prvaka v paraolimpijskem namiznem tenisu. Po odpravi večine zaščitnih ukrepov v zadnjem času nošnja zaščitnih mask še vedno ostaja obvezna v zdravstvu. V nekaterih zdravstvenih domovih ob tem beležijo verbalno nasilje posameznikov, ki maske ne želijo nositi nad zdravstvenimi delavci. Vsaj ob stikih zdravstvenih delavcev z bolniki bodo maske sicer verjetno še nekaj časa obvezne, tudi v preteklosti so jih zdravniki uporabljali. V zdravstvenem domu Kranj so pojasnili, da po njihovi oceni skoraj polovica posameznikov v prostore zdravstvenega doma skuša vstopiti brez zaščitne maske. Ob tem pa navajajo, da maske nikjer več niso obvezne. Zaposleni jih na to opozorijo, da so maske v zdravstvu še vedno obvezne. Če maske nimajo pri sebi, pa jim jo tudi ponudijo. Ob tem prihaja do verbalnega nasilja. Nekateri posamezniki pa kasneje, ob tem, ko zapustijo prostore zdravstvenega doma, masko odvržejo na tla. Že ta zadnja gesta vam lahko pove, za kakšen tip ljudi gre. Predvsem pa se stopnjuje nasilje nad zdravstvenimi delavci po zmagi Roberta Goloba, saj je ta obljubil odpravo vseh ukrepov, svobodo in uvedbo švedskega modela. Gibalna sposobnost otrok pa je tudi po odprtju osnovnih šol, ki so bile v času epidemije COVID-19 nekoliko časa zaprte, slaba. Tako kažejo delni rezultati meritev športno-vzgojnega kartona. Po rezultatih športno-vzgojnega kartona so se od začetka epidemije COVID-19 poslabšale vse gibalne sposobnosti otrok, najbolj vzdržljivost in koordinacija. Na novinarski konferenci o predstavitvi letošnjih rezultatov meritev športno-vzgojnega kartona pristojni ugotavljajo, da so se od začetka epidemije COVID-19 poslabšale vse gibalne sposobnosti otrok, najbolj vzdržljivost in koordinacija. A vse ni izgubljeno, že v letošnjem letu beležimo boljše rezultate. Prvi rezultati kažejo, da je to leto vseeno bilo boljše kot pa tisti dve leti, ko smo bili priča zaprtjem šol. Kljub temu, da smo imeli karantene, so otroci vsaj prišli nazaj v nek svoj ritem, prišli nazaj v šolo in to je tudi pomenilo, da so se stvari rahlo izboljšale v primerjavi s tistima dvema letoma, ki sta bila res z vidika gibalnega razvoja otrok katastrofalni. Kljub normalizaciji šolskega procesa v letošnjem letu rezultati meritev gibalne učinkovitosti po besedah starca niso dosegli ravni pred poslabšanjem v prvih dveh letih pandemije COVID-19. Po oceni starca je to povezano s poslabšanjem psihološkega stanja otrok in povečanjem stresa, zaradi katerega so otroci bolj napeti in manj gibljivi. Kar seveda opažamo je, da so otroci počasnejši, počasnejši so v zaznavanju, počasnejši so v pisanju, počasnejši so v branju. In to je zelo velika težava, ki lahko pripelje v letošnjem šolskem letu do enega najslabših uspehov otrok v šoli. Zaradi tega, ker enostavno, zaradi manjše hitrosti vseh teh procesov, ne bodo več sposobni kontrolnih nalog, testov, tako hitro rešiti. Starci je imel sicer o trenutni oblasti zapovedati le najslabše, predvsem je jezen na vlado, ker je njegovi organizaciji namenila manj denarja. Vlada je želela sicer uvesti športno vzgojo 5-krat tedensko, a to za starca ni pomembno. Trdi, da je bilo zapiranje šol napačna poteza, kljub epidemiji, o nevarnostih katere kot športnik ve bore malo. Ker otroci so največja žrtev te pandemije, največ smo jim vzeli in tega se sami niti ne zavedajo, niti se ne morejo boriti proti temu. Nihče jim ni dal glasu.
Politike na podlagi rezultatov meritev pozivajo k takojšnji ponovni uvedbi programa Zdrav življenjski slog ter pripravi zakonskih podlag in sredstev za dodatno uro predmeta šport v osnovnih šolah, vsak dan pod vodstvom učiteljev športne vzgoje, v prvem in drugem triletju pa v obliki skupnega poučevanja z razrednimi učitelji. Torej predlagajo enake ukrepe, kot jih je želela upeljati trenutna vlada. Sicer pa tudi športni strokovnjaki priznavajo, da gibalna sposobnost otrok ni v celoti odvisna le od šol. Enostavno pomeni, da so srednješolci z vidika svoje gibalne dejavnosti manj odvisni od šole kot pa osnovnošolci, ker vemo, da šola ni samo športna vzgoja, so športni dnevi, so šole v naravi, so krožki in vse skupaj, kar poteka tudi v šolah. V meritvah športno-vzgojnega kartona so sodelovale vse slovenske osnovne šole. Strokovnjaki pa so doslej analizirali približno 50% vseh rezultatov meritev. V Sloveniji poteka že 23. nacionalni teden prostovoljstva. Po celi državi se organizacije, občine in zavodi zahvaljujejo tistim, ki so največ svojega časa in energije podarili dobrobiti drugih. Tako je bilo danes tudi v Kamniku, kjer so prostovoljci prejeli posebne zahvale. Pomoč sočloveku je neprecenljiva, zato je treba prostovoljstvo v družbi spodbujati. Ljudi, ki žrtvujejo svoj čas in energijo za druge, in to brezplačno pa spoštovati. V Sloveniji letos poteka že 23. nacionalni teden prostovoljstva. V Domu kulture v Kamniku pa so mentori in prostovoljci, ki so se v preteklem letu še posebej izkazali, na slovesni dan prostovoljstva prejeli tudi posebne nazive. Navzoče je nagovoril tudi izvršni direktor Slovenske filantropije. Z veseljem ponovno izpostavljamo izjemne posameznike, ki nesebično in srčno podarjate svoj čas in znanje. Da je prostovoljstvo plemenita dejavnost, ki ne izpopolnjuje le prejemnikov pomoči, temveč tudi tiste, ki se s tovrstnim delom ukvarjajo, je izpostavil župan občine Kamnik Matej Slapar. Pa naj bo to na področju gasilstva, naj bo to v športnih društvih, naj bo to v kulturnih društvih, naj bo to v organizacijah, kot so šole, vrtci, tudi občine in pa predvsem tudi profesionalne organizacije, ki spodbujajo prostovoljstvo. Župan je v svojem govoru med drugim izpostavil uspešno delovanje kamniškega zavoda Aureli, ki osnovnošolce spodbuja k prostovoljskemu delu starejšimi. Nekaj besed pa je na to namenil še nedavno preminulemu častnemu občanu občine Kamnik dr. Aleksandru Dopliharju, ki je že leta 2002 ustanovil pro bono ordinacijo zdravstveno v Ljubljani in zdaj se iz tistega razvilo kar nekaj zaston ordinacij zdravstvenih, ki pomagajo sočloveku tistemu, ki dejansko nima zdravstvenega zavarovanja. In na področju zdravstva je pa prostovoljstvo še toliko bolj pomembno in tukaj nam dejansko se izkažemo, da smo ljudje in da znamo pomagati tudi tistim, ki dejansko pomoč potrebujejo. Navzoče je pred podelitvijo nazivov nagovorila še predsednica Slovenske filantropije dr. Anica Mikuš Kos, ki je ob tej priložnosti izpostavila, da je pomoč sočloveku v stiski eden izmed zidakov, brez katerih človeštvo ne bi preživelo. Da je prav prostovoljstvo ključnega pomena, pa se pogosto pokaže v času, ko se soočamo z novimi krizami. Kljub vsej usmeritvi v lastne interese, v jaz vrednote, o katerih veliko slišimo in beremo, obstajajo še vedno med ljudmi vrednote in prakse vzajemne pomoči izkazovanje dobrega. Posebno zahvalo so letos prejele šole in dijaški domovi z najbolje organiziranim prostovoljstvom. Priznanja pa so podelili še najprostovoljki in najprostovoljcu v javni upravi, prostovoljstvu prijaznim občinam, najmentorici ter najmentorju in tudi najboljši prostovoljski zgodbi. Ne vem, kaj me je bolj razveselilo, ali dolžina seznama, komaj sem prišla do konca, toliko jih je, ali pa to, da so med njimi otroci, odrasli, učenci, župani, novinarka, strokovnjaki, mladi, stari, skratka predstavniki vseh skupin naše skupnosti, naše širše, široke skupnosti. Naziv najprostovoljka v javni upravi je tokrat prejela socialna pedagoginja Maša Gril. Najmentorica in najmentor za leto 2021 pa sta postala Ivana Karolina Tofant in Nejc Benčič. Kot so izpostavili govorci, naziv prostovoljstvo prijaznih občin letos potrjuje kar 34 slovenskih občin, 7 občin pa se je na ta seznam uvrstilo prvič.
V Ljubljani je danes potekala osrednja prireditev ob 70. obletnici javnega zavoda Študentski dom Ljubljana. Na dogodku je spregovoril tudi predsednik Republike Borut Pahor, ki je bivanje v študentskem domu označil za privilegij. Direktor doma Tomaž Pečnik verjame, da Študentski dom Ljubljana ni le streha nad glavo študentov, ampak so v teh 7 desetletjih postali dom ustvarjalnosti, znanja, kulture, športa in druženj. Bivanje v študentskem domu je označil za prvo odskočno desko v samostojno bivanje mladih. Najprej naj vsem, ki so tako ali drugače v teh 70 letih in danes skrbeli in skrbijo za študentske domove, izrečem v imenu države izraze iskrene hvaležnosti. Opravili ste zelo plemenito poslanstvo, dostikrat skrito očem javnosti, vendar pa so ga številne generacije študentk in študentov, ki smo in tukaj bivajo, znali ceniti. Vedno sem razumel priložnost in tako tudi skozi razgovore z mojimi kolegicami in kolegi, da nam je bilo pravzaprav, da smo imeli privilegij bivati v domu in na ta način, na nek poseben način zoret skozi ta čas. Ne samo, da smo seveda tukaj bivali, veliko več od tega. Tukaj smo študirali, tukaj smo si pomagali, tukaj smo se pogovarjali o vsakdanjih stvareh, ampak dostikrat smo klepetali in se pogovarjali o pomembnih družbenih zadevah. In imate študentke in študenti, ki bivate v študentskih domovih, v kampusu Ljubljanske univerze, nek poseben privilegij, da lahko na nek drugačen način izkusite ta pomemben čas zorenja in odraščanja v ustvarjalno osebnost in da izkoristite ta čas za to, da to v polni meri doživite. Tako, ne dogaja se vse v Sloveniji in čas je, da pokukamo tudi na tuje. Sledijo prispevki iz tujine. Kljub temu, da so se opičje koze v preteklih dneh pojavile tako v Evropi, kot tudi v Severni Ameriki in Avstraliji, strokovnjaki zaenkrat verjamejo, da bi bilo širjenje virusa z človeka na človeka še vedno možno zaustaviti. Do ponedeljka so sicer zabeležili okoli 200 primerov okužb ali sumov na okužbo. Za splošno javnost je verjetnost širjenja okužb zelo nizka, toda verjetnost nadaljnih prenosov okužb zaradi tesnih stikov, kot naprimer spolnimi odnosi med osebami, ki imajo več spolnih partnerjev, je še vedno visoka. Opičje koze so strokovnjaki pri ljudeh prvič odkrili v 70. letih prejšnjega stoletja. Z virusom pa se običajno okužijo prebivalci 11 afriških držav, kjer je bolezen endemična. Čeprav so v preteklosti že večkrat zboleli tudi popotniki, je virus tokrat prvič prizadel tako visoko število oseb, ki niso potovale na omenjena območja. Države bi morale med seboj zamenjati mehanizme za sledenje ter deliti svoje diagnostične kapacitete. Oceniti bi morali dostopnost cepiv proti črnim kozam, protivirusnih zdravil ter zaščitne opreme za zdravstvene delavce. Pri osebah, ki se okužijo z opičjimi kozami, se poleg vročine in izpuščajev ter ran pogosto pojavijo tudi bolečine v mišicah in otekle bezgavke. Simptomi pa po nekaj tednih postopoma izginejo. Do zapletov pa običajno pride pri otrocih, nosečnicah in osebah z oslabljenim imunskim sistemom. Želimo zaustaviti prenos z človeka na človeka. To lahko v državah, kjer bolezen ni endemična, tudi dosežemo. To je ključnega pomena. Smo v situaciji, v kateri lahko uporabimo orodja za zgodnjo identifikacijo ter izolacijo primerov. Gre tudi za komunikacijo s skupnostmi, ki jim moramo prisluhniti in z njimi sodelovati. Svetovna zdravstvena organizacija svetu ne ukazuje. Gre za sodelovanje s skupnostmi, da lahko rečemo, kako bomo našli ustrezne rešitve. Strokovnjaki so povedali, da se virus med ljudmi običajno prenaša ob stiku s kožnimi ranami bolnika ali ob stiku s telesnimi tekočinami. Do okužbe pa lahko pride tudi kaplično ali ob stiku z materiali, ki se jih je pacient dotikal.
Zdravstveni delavci v Pakistanu več kot leto dni niso zaznali niti enega primera otroške paralize. Zaradi novih okužb pa so v državi zdaj organizirali obsežno cepilno akcijo. Od aprila letos so zdravstvene oblasti v Pakistanu naštele 3 nove okužbe. Zadnji primer so strokovnjaki odkrili na severozahodu države, v bližini meje z Afganistanom. Zdravstveni delavci bodo v prihodnjih dneh zato predvidoma cepili več kot 40 milijonov otrok. Potem, ko smo zaznali 3 primere otroške paralize, je situacija postala zelo resna. Želimo doseči prav vse otroke, tudi tiste, ki živijo na nevarnih območjih in tiste, ki so se z omenjenih območij priselili v mesto. Z ustrezno registracijo spremljamo te dele prebivalstva, da tako zmanjšamo tveganje širjenja okužb. Pakistanske oblasti so podobne cepilne kampanje sicer izvedle že januarja in marca letos, starše pa tudi tokrat pozivajo naj zaščitijo svoje otroke, ker so zdravstveni delavci pogosto tarča napadov strani islamskih skrajnežev, ki cepivom ne zaupajo, jih med delom pogosto spremljajo tudi oboroženi varnostniki in policisti. Cepljenje tudi tokrat poteka od vrat do vrat. Kar se tiče varnosti, razmere tu niso tako slabe, da bi nas moralo skrbeti. Zagotovili so nam načrt za varnost. Skupine zdravstvenih delavcev spremlja policija, podporo pa jim nudi še vozilo, ki patruljira. Na bolj nevarnih območjih nam zagotovijo strožje varovanje. Otroška paraliza se v preteklih letih redno pojavlja le še na območju Pakistana in Afganistana. Drugod po svetu je bila bolezen zaradi cepiv že uspešno izkoreninjena. Sedaj pa še k vremenu. Jutri bo na severu spremenljivo do pretežno oblačno, drugod dopoldne dokaj sončno. Popoldne bodo nastajale krajevne plohe in nevihte, ki se bodo ponekod v osrednji Sloveniji nadaljevale tudi v noči na četrtek. Ponoči bo v zahodnih in severnih krajih spremenljivo oblačno, možne bodo posamezne nevihte. Drugod bo deloma jasno, najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 17, ob morju okoli 19 stopinj Celzija. Jutri bo na severu spremenljivo do pretežno oblačno, drugod dopoldne dokaj sončno. Popoldne bodo nastajale krajevne plohe in nevihte, ki se bodo ponekod v osrednji Sloveniji nadaljevale tudi v noč na četrtek. Najvišje dnevne temperature bodo od 22 do 28 na jugo vzhodu do 31 stopinj Celzija. V četrtek bo sprva pretežno oblačno, čez dan se bo delno zjasnilo. Dobrodošli nazaj v novicah. Zaključujemo z novico, ki bo razveselila kolesarje, sploh tiste, ki uživajo v predelanih kolesih. Igor Baronas iz Sankt Peterburga namreč že od rane mladosti predeluje kolesa. Mnogi njegovi izumi spominjajo na avtomobile in druga prevozna sredstva, a v njih vas čakajo pedala, krmilo in zvonček. Igor Baronas, ki prihaja iz Sankt Peterburga, se je s predelavo koles začel ukvarjati že v mladosti. Ko je bil star le 13 let, je uspešno preoblikoval otroško kolo, ki je bilo zaradi podaljšanega krmila in večjih koles na to primerno tudi za odrasle. Igor je povedal, da je v preteklih letih predelal že več kot 200 koles. V osnovnem kakite zakaze je ili dla kino, ili dla teatra. Veliko naročil je namenjenih filmom, gledališčem in festivalom. Toda največ naročil prejmem strani invalidov in otrok s cerebralno paralizo. Včasih sem izdeloval naprave s 3 kolesi ali z 2 sedežema, da so se otroci vozili skupaj s starši. Starš sedi za otrokom in nadzoruje krmilo, ki je širše od običajnega. Tako je vožnja varna. Standardnim roljom. In od polnje bezopasno možno takim obrazom kataca. Igor pa se ne ukvarja le z običajnimi kolesi. Ko je bil star 16 let, je začel izdelovati tudi posebna vozila, ki po videzu spominjajo na avtomobile. V preteklih mesecih se je posvetil predvsem predelavi stare Lade, ki jo je pobarval živo rumeno. Bjel kabriolet tudi o njem je mečtal davno. Že dlje časa si želim kabriole kolo. Sprva sem želel ustvariti nekaj v stilu Lamborghinija. Mora biti rumen, to je moja najljubša barva. Kot lahko vidite, je vse rumeno. Mislim, da to še ne pomeni, da sem prismojen. Barvo obožujem že od otroštva. Eksperimentiral sem z barvanjem okvirjev. Toda rumeno barvo imam najraje. Je zelo sončna, svetla in vidna.
оказался ближе мне по духу, такой солнечный, яркий и видный его издалека. Изумитель со своими изуми погосто отправи на улице, кjer privablja poglede mimoidočih. Eno izmed njegovih koles, ki ga je poimenoval Rumeni angel, je visoko kar 185 cm. Ljudje kolesa pogosto fotografirajo, vprašajo, če se lahko z njimi peljejo. Običajno vprašajo, kako si splezal gor, to je prvo vprašanje. Drugo vprašanje je, kako splezaš dol. Na tem kolesu imam občutek, da letim. Na običajnem kolesu si blizu tlom, to kolo pa je višje. Občutiš višino, imaš občutek, da letiš. Igorjeva najvišja naprava je v višino merila več kot 6 metrov. Njegova predelana kolesa pa se trenutno nahajajo tudi v različnih galerijah in muzejih po svetu. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Čez nekaj trenutkov se bo začela oddaja Kdo vam laže v živo, v katero lahko tudi pokličete. Na to pa sledi še oddaja Tema dneva, ki jo pripravlja Aleksandra Jug. Zanimiv večer se nam obeta. Ostanite z nami. Lahko noč.